Ego, go from yourself, sfreudiziraj se, postani čuječen, glej v svoje nezavedno, v svoje simptome. To bi bil nek prevod tele majice, ki sem si jo pred kratkim nabavil. Dežmanu jo bi podaril, Jožetu Dežmanu, ki simptomatsko v mojem videnju odkopava te kosti, povsem po nepotrebnem, zdaj po 80-ih letih, drek mešati. To ne vod nikamor, po mojem videnju, Dežman škodi desni politični sceni, da naslednjih 10 let desnica, kljub temu, da jaz volim zadnja leta, pa da podpiram to vlado, desnica zaradi takšnih, kot je Dežman, militantnih aktivistov, simptomatskih na neki točki ne more sestaviti operativne močne koalicije desne vlade, ta desna sredinska je trhla, tako rekoč zdaj manjšinska, in brskati po kosteh ali pa po pretekli zgodovini pa iskati neko resnico, ki je vselej subjektivna, to je politično motivirano dejanje. V smislu, da obstaja tam nekje nezavedno jedro, ki botruje nekemu početju. Ne? To početje pri Dežmanju je odkopavanje kosti, simptomatsko, v nezavednem jedru je pa nekaj motečega, nekaj, kar ga sili v to odkopavanje kosti, in to bom jaz poskušal danes malo predstaviti. Ne? Neke oporne točke sem si tukaj zapisal, predstavil, bom neko uvodno preambulo, v kateri moram povedati, da so kosti, ne, se pravi kot neka neživa anorganska snov, pač mnogim zabelijo, začinijo duševnost, če mu tri kosti svojih prednikov, svojih sorodnikov, tistih, ki jih je imel rad. Ne. Že tistih, ki jih je imel rad. In to je etični egoizem. Ne? V filozofiji se bi temu simptomatičnemu, preokupiranemu, koncentriranju na nekaj, kar niti živo ni. Ne? To bi se dalo povezati s tistim sebičnim nekim notranji imperativom. Človek, ki pokopava umrle, to dela zaradi sebe, ker ne more trpeti te bolečine, da bi neko truplo, še posebej, če je njegov sorodnik, bilo nepokopano. In znamenje kulture, torej človeške kulture je, se pravi, v tistem trenutku, ko so naši predniki, neandertalci, avstralopitki, kdorkoli že, ko so začeli pokopavati svoje sorodnike, so se dvignili nad živali. Ne. To pokopavanje umrlih je civilizacijski doprinos k nekemu, rekel, kultiviranemu življenju. Ampak to, kar mi počnemo zaradi mrtvih, počnemo zato, ker se mi olajšamo dušo. Torej, niso mrtvi tisti, ki nas bi z ono stranstva prosili, dajte nas pokopati, ampak gre za to, da mi kot živi tako zelo trpimo, če so trupla nepokopana. Ne? O tem govori etični egoizem, mi smo na neki točki sebični, egoistični in sebi kupujemo ugodje, sproščenost, umirjenost, ko darujemo revežu, ko pomagamo, ne, živalim, če smo altruistični, pomagamo sočloveku, to pomagamo zato, da nehamo trpeti. Ne zato, ker nam telepatsko nekdo sugerira, da moramo nekaj početi. Mi počnemo zato, ker ne moramo prebaviti svoje pasivnosti. Ne.
Načeloma se tudi z mrtvimi ukvarjamo zato, ker nam psiha, čustva ne dajo miru. In mora biti mrtvi spoštljivo pokopani, če tudi so naši sovražniki ali pa nekdo, ki ga nimamo radi. Ampak vojne razmere so pa druga zgodba. Zdaj, kaj po 70-ih, 80-ih letih prekopavati neke kosti, pa če tudi po 50-ih letih, štemle imamo mi neko pokopališče, in Dežman je zvodkal, da je tam pod parkom, pod enim amfiteatrom, še 250 kosti, torej grobov, ki niso bili prenešeni na novo pokopališče v Gabrskem, in da bi on zdaj tam nekaj počel. Ne? Zdaj moram reči, da tudi moj tast, ki je umrl leta 72, je pokopan bil na tem prvotnem pokopališču in ni bil leta 1974, ko se je to prestavilo po dveh letih, ni bil prenešen, torej njegove kosti, anorganski, tako rekoč odpadki, je pa ta truga, v kateri je kot truplo ležal, ni bilo to prenešeno na novo pokopališče. Ne. Sorodniki so se to tako odločili takrat. Ne. In marsikdo, ali pa večina, mogoče 90% tistih, ki so imeli svojce pokopane na tem grobu, tam gor v parku, v sedanjem parku, 50 let je že ta park tam gor skor. Večina se jih ni odločila, da bo tiste kosti prekopavala in jih nosila v nove grobove v Gabrskem. Na te zadeve je treba gledati, torej da se gledati nečustveno. Nekateri to niso sposobni in so fiksirani na tiste kosti in okrog 1. novembra tam na gor v tistem parku kar enih 5-10 sveč še vedno gori, ker so tam neki ostanki te kosti. Nekdo ne more iz tega ven. Ne? Čustva ne uspe prekanalizirati z neko logiko. Zdaj to, kar dela pa Dežman, to je pa absurdno. Ne? On pa zdravi, tako rekoč, samega sebe. Zdaj, da se mu legitimno teoretsko reči, da je latentni nekrofil. Čeprav nekrofilija je bolj seksualna motnja, pa njemu ne gre za seksualno motnjo, ampak ta obsedenost s kostmi je povezana z njegovim, po mojem videnju, očetom pa stricom Tončkom, ki sta bila partizana. Zdaj, kolikor sem jaz teh intervjujev preposlušal, bi rekel, da sta verjetno tudi kaj pobijala, ker Dežman tako ne bi vedel, da je to enostavno ubiti človeka, ki ga ne gledaš v oči. Ne. Vse težne je likvidirati, če nekoga vidiš v oči. To vednost, kak stric Tonček prišepni na uho ali pa lastne oče. Dežman je odkopaval samo domobranske kosti, ne, pa neke nemške. Prav okupator je tam nekje tematiziral, podkopaval. Pol je pa prišel v spletu nekih okoliščin, v psihoanalizi bi se reklo, sekundarna elaboracija, ko so mu očitali, zakaj to počne, zakaj ga ne zanimajo vsi grobovi, ne, potem je naknadno začel še tam se zanimati za partizanske grobove, ne samo za domobranske. Zdaj, rekel sem, da na ta način, s tem, ko to počne, škoduje desni ali pa obetajoči se desni vladi, zdaj mogoče ne leta 2022, ko bodo volitve, ker takrat bo tale COVID verjetno pravil svoje in bo težko Janša sestavil novo vlado, ali pa jo bo, ampak teže jo je sestaviti desnici, novo vlado, če se drek meša z 80 let nazaj. Takrat so bili pač drugi časi, druge razmere, druga kultura, tudi pokopavanja ali pa poslavljanja se od mrtvih. Pred 80-imi, 70-imi leti je bilo to drugače, pa še vojne razmere so bile. Jaz pravim, da je manjše zlo tolerirati spodletev pogled na vse to, kar zdaj omenjam desnice, kot pa zdrsek ima
aktualna levica, od teh anarhistov, ki zdaj kolesarijo pa protestirajo, do feminizma in LGBT gibanja oziroma ideologije. Zdaj, Dežman je rekel, da so leta 46 pomoti, ali kako že se strelili neko ameriško letalo in pet pilotov je umrlih. Ne, in eno truplo umrlega niso našli, štiri so pa našli. In so jih v skladu s tistimi normativi dali v ene kartonske škatle, niti ne v druge. Potem so američani prišli in so hoteli ta trupla dobiti, ne, da je bojo šli v Ameriko pokopati. Leta 46. Augusta je bil ta avion sestreljen. Dežman je rekel, da so te titoistični, ko imenuje, pristopi nekih kolhoznih grobov, pa pokopavanja oziroma poslavljanja se od mrtvih bili takrat takšni, da teh američanov niti niso dali v druge, ampak v tiste škatlje, ki so ostale od pomoči, ki so jih američani nudili Jugoslovanom. Matali so tudi z avionom pakete v nekih škatlah. No, te škatle so dali pa ta truplja štirih pilotov, vse skupaj so pa povezali z neko telefonsko žico. In potem se Dežman zgraža, češ kakšna kultura pokopa je bila. Oziroma on niti tako ne govori, on samo žali titoistični sistem, kakšen odnos imel do umrlih. Hkrati pa pravi, da če američani ne bi pošiljali hrane v teh škatljah, v katerih so potem zapakirali ta trupla štiri, da bi Jugoslovani pomrli od lakote, to, ki je bilo po vojni, bedno živeti v Jugoslaviji. Govori pa o letu 46. Škatle so pa še imeli od te pomoči američanov. Če je ne bi imeli, bi Jugoslovani pomrli. Od lakote pa od bede, ki je bila takrat po vojni. Zdaj v isti sapi bi se pa lahko vprašal, če bi ok razumen. Vprašal bi se pa namreč, če se ni dalo od bede, muke, lakote, vsega tega, kar je bilo po vojni, če se ni dalo niti živeti. Kako bomo pa potem mi kulturo pokopa imeli takšno, kot velja v današnjem času? Ok, v današnjem času vse upepeli trupla, imamo krematorije, zdaj imamo žare, ni več truk pa kosti. V naši kulturi je pač tako, v druge po svetu imajo še vedno druge pa trupla, razen v COVID časih, recimo tudi Brazilija, Indija, Iran, Irak, mislim, da so ob mošejah tam na Bližnjem vzhodu lansko leto marca, aprila, delali grobnice, posekali so drevesa in so noč zažigali, ker se ni dalo drugače, toliko je bilo smrtnih žrtev zaradi COVID-a, pa teh nalezljivih ostalih bolezni. Se pravi, skopana jama pred mošejami, kjer so ljudje umirali, nažagano drevje in zažig. Ni se dalo drugače. In po vojni je bila kultura pokopa že samih partizanov, pa tudi med vojno takšna, da ne moramo motriti, primerjati z današnjimi vatli. To se ne da, to je nesmiselno. Dežman se pa, ko svinja v buče, zaletava v tisto mantro pravica do groba. Vsak ima pravico do groba. Vsak ima pravico do spominjanja. Grob je pa zdaj to kulturni konstrukt neke civilizacije, ki je bil svoj čas tak, kakšen je bil na našem področju, v enih Himalaji, kjer je veliko snega, tam zamrznejo razna trupla. Kultura pokopa po različnih koncih sveta je različna. Nekje se žigajo trupla, tudi stari Grči so se žigali trupla. Egipt je mumificiral trupla pomembnih ljudi, faraonov. Takoj po vojni, po NOB-ju, po drugi svetovni vojni, je bila pa kultura pokopavanja in partizanov in okupatorjev
pa različna. Še, seveda okupatorje se, so še bolj zanemarljivo kot trupla obravnavali, so jih zakopavali verjetno, torej zagotovo, kot se ve, brez truk. Zdaj se v Sloveniji to vse odkopava, preostala Jugoslavija pa nima s tem problemov, ker tam ni nobenega dežmana, ki bi sam sebe terapiral s temi odkopavanji. Ne? Slovenci, ne da smo obsedeni s temi kostmi, 70-80 let starimi, ampak tudi neka sredstva, bani denarci se vrtijo okrog teh odkopavanj pa preštevan teh kosti. Ne? Dežman toliko brca v temo, da ne vem, ki bi vse skrb začel. Pravica do groba je nek fiksna ideja, fetišizirana ideja, v kateri se ujel ta pacijent, namesto, da bi pustil stvari tako, kot so, ne, je šel zdaj kot nekrofil odkopavati te kosti. Ne. To je idiotska logika, ne, ker ne vzdrži, ker je simptomatska. Tako kot so Kitajci na pobudo Mao Tse-tunga svoj čas se spravljali na vrabce. Ne. 15 milijonov vrabcev je bilo pobite v enem obdobju, ker je Mao Tse-tung in pa tista politična srenja so rekli, ne, zdaj z vrabci pa vse narobe in cela Kitajska je pobijala tiste vrabce. Ne. Tako kot cela, bi rekel, desna Slovenija išče pa kuje v zvezde na novo odkrite kosti. V svoj čas jih je bilo ne, nekih 600 grobov ali pa grobič, morič, ne vem, ko bi tem rekel, par let nazaj. Zdaj je pa ta specialist, Dežman, najdu to grobov in pravi, da je zdaj pa 750 grobič, ne več 600, ampak 750. To zgleda, da na vsakem pokopališču svoj grob že dobi status grobišča. To je tako, kot če bi se nekdo spravil fetišizirati in upeljati idiotsko logiko pri logiki zdravstvenih kartonov. Ne? Smrt, pa umor, pa grobišča, to so trdi označevalci, povojni poboji, trdi označevalci. Zdravje otrok, trdi označevalec. Zdravje človeško, to je trdi označevalec, ki napada človeška srca. Ne? In potem bi nekdo rekel, največja, ko bi rekel, napaka obstoječega režima, vlade, ne vem koga, oblasti je, da se zažigajo zdravstveni kartoni. Zdravstveni kartoni, to je pa sveta stvar, mi moramo za zanamcem pustiti zdravstvene kartone, da bodo videli, kako so ljudje bili bolani, pa obolevali svoj čas. In skazalo se bo, da je zdravstvena stroka delala napake, zato so zdravstveni kartoni neobhodno potrebni, tam nekje so pa našli cele kontejnerje zažganih zdravstvenih kartonov, jeste tisti zeleni. Ne? In to zdaj vsi zažigajo, kakšna država pa smo, da zažigamo zdravstvene kartone. To pa ne bi smeli, treba je evidentirati, spraviti na mikrofilme, fotokopirati in to vse pročevati, ker pa se lahko izkaže, da so določeni zdravniki napačno zdravili neke pacijente, ki so prerano umrli in tem zdravnikom je treba soditi. Ne? Tako nebuloza lahko nekdo naštrika, ki je obremenjen, kot je Dežman. Ne? Sam je treba najti pravo tržno nišo, ne? Se pravi, ta pravo področje napadanje na čustva, zdravstveni kartoni bi mogoče to bili. In potem bi se fetišiziralo zažgane zdravstvene kartone. Ja, naši sosedje so dali vse na mikrofilme, mi pa ne. To je kriminal nad kriminalom. Ne. To je tako psihotično logiko, lahko nekdo razvija, ki se bo začel ukvarjati zdravstvenimi kartoni naših prednikov. Dežman je po drugi strani tudi v popolni kontradikciji z neko krščansko ideologijo, s krščanstvom, namreč krščanstvo, ok, vse imajo tisti križ,
tam na grobovih, ampak bistvo krščanstva je ono stranstvo. Ne? Zdaj, čak, ali so zdaj v grobih, ali so tam v nebesih, pa v peklu, kam tam nekje. Ne? Se pravi, so v ono stranstvo. Ko zdaj tiste kosti še tam hraniš? Ne? Najbolj je bil Dežman zmeden, ko so mu ostrici servirali tam žare, ne? Tam nekih 250 žar so prpala iz Gradca in so izročili žare. Ne? 250 žar. Pa mislim, da tukaj ni bilo pohorskega bataljona, namreč pohorski bataljon, ki ima tam nek spomenik, padim na pohorski bataljon, namreč je bil tam nekje likvidiran oziroma zakopan. Likvidirani so bili pač na Pohorju, ampak zakopani so pa bili ali v krematoriju zažgani pa v Avstriji. Ne? Obstaja tam neki posmrtni, ne vem, ostanki, žare, karkoli, ne. Ampak Dežmano se je mešalo, ker niso ostrici dali kosti, ampak so dali pepel. Ne? Jaz smo dole v delavskem domu rekel, kaj bi vi sami sabo naredili, če bi se leta 45 ali pa celo vojno zažigalo trupla, ne, ne pa pokopavalo, ampak zažigalo. Ko bi pol iskali zobovje, ki ni zgorelo, kaj bi pol delo, ne? Od muke ne bi vedel, kaj bi, ker mešanje dreka je pa njem simptomatsko. Ne rešuje nezavedne probleme s svojo žlahto, določeni desničari pa misli, da imajo od tega politične koristi, če premlevajo te kosti pa po vojne poboje, ki so spremljajoči moment v vseh vojnah. Vse so obsojena vredni. Ne? Vse tisti, ki so bili likvidatori, to niso imeli mirnega življenja. Tisti, ki so nekaj pri Škofji Loki, ne, Matjaže Ro, ali kaj že, pobijali otroke, to so se vsi sami obesili, nekateri javno, da ne moreš s tem živeti. V naših krajih so bili tudi tam nekje zasavski likvidatori, da sem se malo pozanimil, to se mi mešali, to se tudi. So pobili, zapili, samomori. Ne? Likvidacije so obsojanja vredne. Tudi koncept golega otoka. Jaz bi bil v prejšnjem režimu, če bi takole govoril kritično na golem otoku. Vse to ni bilo prav. Ampak zdaj, tako kot Španija, ki ima 20 let moratorija od leta 80, ko se je lahko začelo odkopavati žrtve Franka, se pravi, diktatorja Franka, toliko nedolžnih žrtov je bilo pobitih in španski narod bi se pobil med sabo, če bi to tematizirali. In so upeljali moratori 20 let molčečnosti. Dežman to ve, on pa še kar direkt meša. Mi smo pa sprti na smrt. Leva vlada si dokazala, da ne more dostojno vladati, ker dela krivice desnim konzervativcem. V kuje zvezde, v zvezde kuješ samo svoje tiste kulturnike, neke anarhiste, ne? In oni kolesarijo. Desna vlada bi bila po mojem videnju boljša. Kljub vse te gnilosti kapitalizma je ta logika boljša od neke prosocialistične, ki jo ima recimo levica, pa mogoče leve stranke. Čas je za desno vlado. Prav je, da je desna vlada in to vlado jaz podpiram in tudi, če bo naslednja vlada desna, bom bolj rekel na nek način vesel, kot če bo leva vlada. Pa kljub temu, da če bo leva vlada, bi znal biti lojalen. Tako kotiram od desnice, od levice naj bo lojalna sedanji desno-sredinski vladi. Pa desno-sredinske vlade ali pa desne trdne, močne koalicije ne moramo imeti, če se najdejo takli pacienti, kot je Dežman. In direkt neša je po nepotrebno. To bi mogla desnica, ne da ga tolerira, pa ga kuje v zvezde, pa da dobi intervju pri Možini, ne, ki je tudi, rekel, zelo začaran s tem domobranstvom, pa tudi mogoče upravičeno, tista Dolenska je bila res malo čudna, velik sadističnih, mogoče celo psihopatskih partizanov se je tam dol našli in Možina to tematizira in zvezi z velikim veseljem gosti pred volitvami Dežmana v svojo daji, ne, kaj se zgodi, je desnica ne sestavi vlade, ker nihče ne gre s takimi v koalicijo, ki ne spoštujejo, ne bom rekel, tekovin revolucije, ampak pol pretekle zgodovine. Ne. Mi rabimo desnico, ki bo
spoštovala identiteto naroda, tri četrtine slovenskega naroda je za Tita, za Jugoslavijo bilo. Ni obsojala socializma. Revolucija ni grda stvar, se je pa izjalovila. Imamo desno konzervativno stranko zato, da bomo imeli končno eno desno vlado, ker levica ne zna vladati. S takim Dežmanom pa nezavedno jedro, zaradi katerega zavestno bluzi pa tečnari, mislim, sesuje, kontaminira družbo, tam pa daš ima pa še mislijo, da imajo politične koristi. Nimajo.